bistvu šola, ki v bistvu od udeleženci tukaj spoznajo čisto osnovno znanje vsake veščine. Na skautski šoli življenja naravi 2 pa se v bistvu izpopolnijo še v nekoliko bolj zahtevnih veščinah oziroma nadgradnji teh osnovnih primarnih veščin. Zbudil sem se čist zaspan, kaj je to za čuden dan. Zuni megla sonca ni, stara na vse zgodi že teži. Sistem izobraževanja za za tehnične veščine v združenju je nastal zaradi potrebe, potem, da bi voditelji bili poleg tega, da so metodološko zelo dobro izobraženi, da bi v bistvu znali tudi te skautske veščine. Policija same šutarije se sosed pritožuje, moj band ga nadleguje. Skrti sama jajca, sredi kurnika sedim, počutim se neumno, kot na gnoju petelin. Gre pa za to, da tu ne skušamo se iti nega survivala oziroma nega preživetja v naravi, ampak gre za življenje v naravi. Hočemo dosežiti, da bi ŽVN1 imel upravljeno vsi voditelji. Je lepo to življenje, prekratko za trpljenje, pozabi na probleme in odvrži vse dileme in nasmej se. Je lepo to življenje, prekratko za trpljenje. Prva pomoč, orientacija, bivaki, pa varnost pri delu, vozli, vezave, zgradbarstvo. Sem kaj pozabil. S tem zdravim so še zelišča, pač užitne rastline, dendrologija. ŽVN je primeren prav za vse skaute, ki si želijo živeti v naravi. Sicer smo starostno to omejili od 19. leta naprej. Je pa namenjen tako voditeljem, 18, pardon. Je pa namenjen tako voditeljem kot klanovcem, da poglobijo svoje znanje oziroma ga izpopolnijo. Poleg skautskih šol, ŽVN1 in ŽVN2, v tropu ŽVN probamo organizirati čim več dogodkov z čim širšo publiko v združenju. In tako je ena recimo urbanacija, to je urbana orientacija po Ljubljani po večjih slovenskih mestih. Potem smo imeli tudi natečaj Ujemi sled, potem vsako leto naredimo neki predavan recimo o kakšnih živalih in o kakšnih takih zadevah. Poleg tega pa se tudi inštruktori nenehno izobražujemo.